Dobrodošli v novicah. Na vrhu Sekirice nad Logatcem bodo danes popovdne izobesili največjo slovensko zastavo. To bodo med drugim postavili v čas temu pomembnemu državnemu simbolu in 33-letnici slovenske državnosti. Zastavo veliko 15×7 metrov in pol je sešila ena od čivil v občini. Vsa potrebna dela za njeno postavitev pa so izvedli logaški obrtniki in podjetniki pod okriljem območne obrtno-podjetniške zbornice Logatec. 50-metrski drog za njo je z Portugalske uvozila občina Logatec. Po besedah logaškega župana Berta Menarda so aktivnosti za postavitev droga stekle leta 2021. Sredi aprila letos pa so bile izvedene zaključne gradbene aktivnosti za njegovo postavitev. Drog stoji na zemljišču, ki ga je za postavitev zastave odstopil domačin. Agencija za varnost prometa in policija danes začenjata prvo nacionalno preventivno akcijo droge. Policija bo v okviru akcije izvajala poostren nadzor nad alkoholiziranimi vozniki in vozniki pod vplivom prepovedanih drog. Akcija bo trajala vse do konca junija. V lanskem letu so povzročitelji pod vplivom prepovedanih drog in drugih psihoaktivnih snovi povzročili 92 prometnih nesreč, od tega 44 prometnih nesreč ste resno poškodbo udeleženca. Sodeč po najnovejši raziskavi je 61% slovenskih voznikov, ki so v zadnjih 12 mesecih zaužili drogo, potem tudi sedlo za volan, kažejo izsledki posebne raziskave uporaba drog, alkohola in drugih psihoaktivnih snovi v povezavi z vožnjo motornega vozila, ki jo je AVP izvedla v okviru akcije in jo bodo podrobno predstavili v torek. Ajprova ulica v idiličnem Trnovem v Ljubljani je znana po svoji ponudbi restauracij in kavaren, kjer se za vsak okus pa naj bo še tako razvejan nekaj najde. Od danes naprej pa je restauracija Dežela okusov prva te vrste v Sloveniji, ki ponuja varno brezglutensko hrano. Tega se bodo še posebej razveselile osebe s celiakijo, avtoimuno boleznijo, ki jo povzroča prav gluten, kakor tudi drugi. Okus po številnih protokolih pripravljenih jedi je namreč edinstven, drugačen, a zato nič manj privlačen. Kmalu se bodo Deželi okusov pridružile tudi druge restauracije. Več v prispevku Janeza Hočevarja. Zaradi različnih alergij in bolezni se morajo številni Slovenci držati prehranskih omejitev. To dobro vedo tudi bolniki s celiakijo. Celiakija je v bistvu avtoimuna bolezen, kar pomeni, da telo se odzove na vnos glutena. Seveda, če se sproži sama bolezen v telesu, genska osnova je, kar pomeni, da gen lahko nosimo, ni pa nujno, da tudi zbolimo. Ne? Približno 30-40% ljudi izboli, ostali pa hodijo pač okoli in nimajo težav z glutenom. Vnos glutena v telo povzroči vnetje v dvanajsterniku in posledično ustvarjanje protiteles, ki organizmu škodijo. Edina možnost za zdravo življenje je odstranitev glutena iz živil. Čeprav obstaja širok izbor brezglutenske hrane v trgovinah, pa doslej v Sloveniji še ni bilo brezglutenske restauracije. Dežela okusov je prva, ki ponuja brezglutensko hrano. To pomeni varno mesto, kjer lahko bolniki s celiakijo jejo izven doma. Sicer doma poskrbijo in večinoma so potem bili primorani veliko te hrane pripraviti že doma in nositi seboj na dogodke, tako prijateljem, mogoče celo sorodnikom v službo. Se pravi, zdaj imajo priložnost v bistvu lahko kakšnega praznovanja in podobnega tudi zunaj doma. Ne? Zelo pomembno je, da smo naredili ta korak, kajti vemo, da ponudba v lokalih v naši državi mora biti raznolika in seveda prirejena tudi tistim, ki takšno ponudbo potrebujejo. No in zato seveda podpiramo današnjo podelitev tega certifikata oziroma nalepke in bomo vsekakor promovirali tudi nadalje, da se ta nalepka oziroma certifikat širi naprej po slovenskih lokalih. A pot do nalepke oziroma certifikata je bila dolga. Zgodba z Deželo okusov traja že približno 3 leta. Začela se je v času nesrečnega covidnega obdobja, ko so bile restauracije v Sloveniji zaprte. Takrat nas je Dežela okusov kontaktirala, spravi Društvo Celiac Slovenija in prosila za strokovno pomoč pri organizaciji in pripravi brezglutenske restauracije.
Društvo Celiac Slovenija je prošnjo za sodelovanje sprejelo, saj je restauracij z varno brezglutensko ponudbo pri nas zelo malo. Vendar je bilo treba upoštevati številne protokole. Vse skupaj je potekalo v treh različnih smereh, ki so pa na koncu dale to, kar danes imamo. Prvo je bilo na vrsti temeljito čiščenje prostorov, da je neka restauracija brezglutenska, ni dovolj, da se opere krožnike in vilce in žlice. Treba je prečistiti vse, od naprav za kuhanje do inštalacij. Skratka, prostor mora biti sterilno čist. Sledili so temeljit pregled brezglutenskih živil, številna testiranja, surovin ter njihova prilagoditev recepturam, kakor tudi celovito izobraževanje zaposlenih. Rezultat so prvovrstni okusi, ki prijajo tako osebam s celiakijo kot tudi ostalim gostom dežele okusov. Če boste posedeli v tej restauraciji, razlike ne boste opazili. Zagotavljam vam, da boste restauracijo zapustili navdušeni. Seveda razlike v pripravi so, a ne, treba se je naučiti speč brezglutenski kruh, treba se je naučiti marsičesa. Ljudje, ki nimajo celiakije, so presenečeni, da to ni nobena čudna hrana, da je to normalna hrana. Ljudje s celiakijo so pa po drugi strani zelo veseli, ker vejo, da so pri nas zaščiteni, da se trudijo in da lahko pridejo sem brez kakršnekoli bojazni, da jim bo slabo, da se bojo slabo počutili. Dežela okusov orje ledino na področju brezglutenske ponudbe ne bo pa edina. Obstaja še neke restauracije, ki bojo v kratkem, dajmo reči v roku enega leta, zagotovo tudi pridobile ta certifikat oziroma bojo licencirani za brezglutena z nalepko. Ne? Lahko pa povem, da to ne bo samo v Ljubljani, ampak tudi v drugih mestih v Sloveniji. Slovenska turistična ponudba bo tako še bolj bogata in privlačna. Edini problem po mnenju predsednika Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije pa je pomankanje delovne sile. Trenutno bi potrebovali okoli dodatno 10.000 zaposlenih v gostinstvu. Slednje nameravajo nadomestiti s prihodom delavcev Zahodnega Balkana in tretjih držav. Evropske volitve so bruseljski eliti jasno pokazale, da imajo avtohtoni evropejci dovolj politike odprtih vrat in da je čas za odločne spremembe na tem področju. Vse glasnejši so glasovi utišanih in demoniziranih, ki se ne strinjajo z mantro, da so migracije nepovraten proces. Avstrijska zmagovalna politična opcija Svobodnjaki je že predlagala, da bi prvič v zgodovini imenovali Evropskega komisarja za remigracijo. Za to pozicijo že imajo kandidatko, ki naj bi se ukvarjala z deportacijo milijonov ilegalcev po Evropi. Nemška policija je že drugič v dveh dneh streli pokosila nasilneža. Po sobotnem incidentu, ko je Afganistanec z ostrim objektom zabadal nogometne navdušence, je prišlo še do incidenta v Hamburgu, kjer je norec grozil sekiro in molotovko. Do posredovanja je prišlo le nekaj ur pred predvideno nogometno tekmo med Poljsko in Nizozemsko. Nasilnež je preživel kljub temu, da je bil večkrat ustreljen. Po navedbah policije so ga krogle zadele v noge. Nemška policija je drastično poostrila nadzor zaradi strahu pred ekstremističnim nasiljem in tovrstnimi napadi. Poglejmo še vreme. Nad srednjo Evropo in sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka. Z jugozahodnim vetrom v višinah k nam doteka dokaj topel zrak. Danes in jutri bo pretežno jasno. Danes bo precej jasno, čez dan bo nastalo nekaj kopaste oblačnosti. Najvišje dnevne temperature bodo od 25 do 30 stopinj. Jutri bo pretežno jasno, pihal bo jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, najvišje dnevne pa od 28 do 32 stopinj. Nad srednjo Evropo in sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka, z jugozahodnim vetrom pa v višinah k nam doteka dokaj topel zrak. V sredo in četrtek bo pretežno jasno in še nekoliko bolj vroče pihal bo jugozahodni veter.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, z vami bom zopet ob 16. uri. Do takrat pa nasvidenje.